21. decembra leta 2012, na dan, ko je bil napovedan konec sveta, je pesnik, pisatelj, prevajalec in urednik Aleš Šteger od 7. zjutraj do 15. sedel v izložbi blagovnice Maxi in pisal knjigo. Pisal jo je še nekaj ur poznaje, ob demonstrantih na Trgu Republike, med njimi. In jo napisal. Tako se je začel njegov globalni umetniški projekt Na kraju zapisano, ki je letos dobrih 10 let, še 11 prizorišč in knjig poznaje, doživel svoj sklep. Vse izvedbe projekta, vseh 12 knjig torej, je zdaj zaživelo v skupni monografiji. O idejni podlagi projekta, njegovih pesniških in političnih dimenzijah, o izbranih prizoriščih in še čem se bom z Alešem Štegrom pogovarjala Tina Kozin. Nižina Alkali, o kateri sem prebral, da je obočena kot dojenčkov filtrom, kožica med zgornjo ustnico in nosom, vdolbina, ki jo je z odtisom prsta naredil angel, da bi dete opomnil, naj govori o vsem, kar je doživelo pred rojstvom. Odtisov je v White Sands na stotine, na tisoče. Ljudje, stroji in živali jih neutrudno puščamo. Veter jih sproti izbrisuje, včasih pa tudi ne. Recimo odtise v ostankih bližnjega slanega jezera. Naši predniki so jih nenamerno pustili za sabo pred 23 tisoč leti. Ko so jih pred manj kot desetletjem arheologi odkrili, je to odkritje pomaknilo teorijo o prvih poselitvah Amerike za celih 10 tisoč let dlje v preteklost. Kjer bom hodil, je že vse za mano, a neznano, nerazvidno v belini, v beli svetlobi, znotraj bleščeče svetlobe. Je ta svetloba svetloba bogov? Je enaka luči, ki je oslepila Oppenheimerja, ko 16. julija 1945 zjutraj točno ob 5:29:49 po tako imenovanem Mountain War Time opazoval uničenje igrače svojega življenja. Če le pomislim, kje vse sem za bežen hip, za delec delca časa zagledal luč znotraj luči. V odsevu izložbenega okna v Maxi Marketu v Ljubljani, kot origami v rokah starih ribičev, ki jim je cunami uničil vas v Minamisomi, v umetnih krilih žive skulpture angela sredi noči v Ciudad de Mexico. O vrečah, ki jih je nad parkom polnim beguncev dvigoval veter sredi Beograda. V železni konstrukciji mostu načrtovane avtoceste, ki je leto kasneje uničila srečno vas pri Kočiju. V deklici, ki je na ruševinah poleg pristanišča igrala violino v solovkih. V vrtenju špic koles ilegalnih zbiralcev odpadnega papirja v Šankaju, v cvetenju rumenih zlatic v Bautzno, svetloba v svetlobi v penjenju Atlantika na koncu sveta v Costa da Morte, svetloba v svetlobi v nevidnem žarku, s katerim je bila izstreljena v vesolje univerzalna pesem na otroškem igrišču v Porvenirju, svetloba, toliko svetlobe v očeh, ki so videli smrt v Hargeisi. In zdaj, tukaj, na koncu moje poti, v belini, bolj beli od bele, v žgoči belini ukinitve vsega, tudi jezika za njo, ki ukinja. Kar sem, šele postajam. Kar bom, sem odvekomaj. Spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni v oddaji Literarna matineja, še enkrat, gospod Aleš Šteger, lepo pozdravljeni. Ja, lepo pozdravljeni. Slišali smo odlomek, sklepni odlomek iz 12. knjige Na kraju zapisano. Gre za sklep projekta, o katerem bova danes govorila. Najprej vam čestitam za to res
veliko delo. Začela pa bi seveda na začetku, ne? Se pravi, pred dobrimi 10 leti v izložbi veleblagovnice Maxi. Pa me zanima, ste se takrat že zavedali daljnosežnosti in veličine tega vašega projekta? Kako izdelano predstavo ste imeli takrat o njem? Mogoče bi še šel korak nazaj. Leto 2012 je bilo za me zelo posebno leto. Tedaj sem delal kot eden programskih vodi pri Evropski prestolnici kulture v Mariboru. To je bilo izjemno stresno delo, kjer sem mislil, da bom kot pisatelj na nek način ugasno, utihno, mokno. Znašel sem se v Rimu in sem gledal neko izložbeno okno eni zelo teh prominentnih ulic, kateri so bili razstavljeni zelo dragi objekti, dražji. Slovenski pesnik v 10 letih ne zasluži za karkoli, kar je bilo tam razstavljeno. Hkrati je bil pa moj odsev in za mano množice ljudi in pa skupina beračev. In mi je to do te mere nek način seglo v srce, me navdalo predvsem z razmišljanjem, kako lahko literatura sploh reagira na takšne situacije, na kak način jih opisujemo. Jaz sem seveda celo življenje pisal poezijo, prozo in vse ostalo, ampak vseeno se mi je zdelo, da take vrste situacij kličejo po nekem povsem drugem pristopu, po nekem drugem jeziku, ki se ne more nek način zanašati na literarne konvencije, a mora biti do te mere brutalno izpostavljen trenutku, kot je bil ta trenutek. In potem z tega razmisleka je nek način zrasel načrt ali pa mala igra, ki sem jo naredil sam sabo. To pomeni, da enkrat na leto zberem en kraj, kjerkoli, kraj lahko ga prepoznam, lahko ne, kraj, ki govori k meni, ki me na nek način nagovarja, večinoma z nekimi zgodbami, ki so tam prisotne. Da vnaprej povem, kdaj bom tam pisal, to pomeni, da nimam možnosti umika in da potem pišem in fotografiram 12 ur in po teh 12 urah odpošljem tekst, nič ne smem imeti seveda ne vnaprej pripravljeno in nobene možnosti, da potem karkoli korigiram. Nič. Nič. Kar pomeni, to je seveda nočna mora za vsakega pisatelja. Mi smo, tudi sam navajen, da puščam recimo ogromno neke velike premore med tem, ko napišem prvo verzijo nekega teksta, pa potem odleži, pa grem preko in brusim in pilim. Ampak seveda s tem odnašam neke plasti neposrednega izražanja in ustvarjam neko umetelno tvorbo, ki mora čim bolj žaret biti enovita, bodi si, da je to pesem ali novela ali roman, ampak nekaj, kar nek način tudi vedno poskuša slediti nekim predstavam, ki jih imamo mi vnaprej o tem, kaj je literatura. Tu pa je šlo ravno za nasprotno. Za to, da si popolnoma odprt, da si dovoliš karkoli, hkrati tudi, da riskiraš, riskiraš tudi molk, lahko seveda, da se ti nič ne dogaja v tistih 12 urah in da je to popolna polomija, da se igraš z nedomišljenim, samo zaslutenim, samo tistim, kar na nek način nas vsakodnevno v naših premikih spremlja, ko stopimo prvič recimo v nek prostor. Verjetno je to nekaj, kar imamo še iz nekih pradavnih časov podedovano, se seveda dvigne naša pripravljenost percipirati pa želja razumeti kontekst, v katerem se dogajamo. In jezik se takoj sproži, jezik spregovori in ima neko svojo notranjo logiko in to je nek neobvladljiv, divji, umazan jezik, ki tam besni po naših glavah, ko nismo znotraj naših okvirov varnosti in komoditete in pričakovanega, ampak izven tega. In temu sem se na nek način želel izpostaviti. Prvi kraj tak, ki sem si ga potem, ko sem prišel do tega
mini koncepta. Izbral je bil Maxi Market. Zakaj? Ker v tistem času sem mislil še seveda, da mora biti zraven dodana neka, temu rekel, mogoče celo malo performativna gesta, neke, kar pokaže, ja, pisatelj je tukaj med vami in piše. In uredil sem si ta prostor, bili so zelo, zelo prijazni, v Mercatorju so mi omogočili to, da sedem tam, postavim svojo mizico in imam elektriko in lahko pišem in gledam ven lepo na prazen Trg Republike. Šele naknadno pa so bili na isti dan, na istem kraju, naznanjeni protesti, množični protesti, mogoče se jih kdo od poslušalk, poslušalcev še spomni. In zdaj sem se jaz znašel v tem precepu prvič seveda v neke zame popolnoma nove situacije, pisateljsko popolnoma nepredvidljivi, ker ne veš, kaj to je. In si seveda napet in pričakovanjo, hkrati pa popolnoma nek način nemočen. In hkrati seveda te množice, ki so se tam okrog pol dneva začele zbirati počasi in potem jih je bilo vedno več in več in vedno več ljudi je prihajalo, bolj mi je bilo jasno, da moj položaj ni ustrezen. 21. 12. december bilo je zelo mrzlo, jaz sem pa bil elegantno oblečen pisatelj, ki sedi na toplem, varnem in skozi šipo opazuje življenje, ki se tam zunaj zgodi. In to ni bila pozicija, v kateri sem hotel biti. Enostavno sem vedel, da sem, to sem se skozi, med pisanjem sem se vedno bolj zavedel, da se tebi je v bistvu mesto tam zunaj na nek način, med ljudmi. Ampak kot zunaj, kot ne zdaj soudeleženec protestov, ne kot protestnik, ampak kot nekdo, ki pričuje o tem, kaj se tam dogaja. In sem seveda na sredi procesa izstopil, sem zapustil in sem potem nek način drugi del tega prvega pisanja izvedel zunaj. Spomnim se, da nisem imel rokavic, da sem tipko, tako da sem na koncu komaj še premikal prste, ampak stvar je bila na nek način prava. In spomnim se tudi nekih reakcij v tistem času, nekateri so rekli, kaj se pa zdaj ta gre, ali pa so posmehovali celo, ali pa tako. Mene pa to ni motilo, zato ker sem skozi ta dogodek, pa skozi ta prvi poskus na nek način našel recept zase. Vedel sem, kaj želim početi, namreč ne biti nek drugim jasno prezenten pisatelj s tem velikim P, ki se podaja, ampak le eden od ljudi, ki so nekje in se tudi mogoče premikati med samim pisanjem. To, kar se vam je zgodilo, je v bistvu radikalen trg neke predstave o tem kraju, na katerem ste začeli s svojim prvim projektom in resničnosti, ne, ki je pač popolnoma nepredvidljiva. Lahko bi rekli, da je bil ta trg kar dramatičen, se je poznaje to še kdaj ponovilo, v kateri izmed teh 11 izvedb projekta, ki so sledile. Govorim o tem, da pač vedno, ko nekaj načrtujemo, kljub temu, da pričakujemo nepričakovano, je lahko tisto nepričakovano, kar se potem dejansko tam zgodi, tako drugačeno, da nas vendarle preseneti bolj, kot smo si mislili. Seveda, vsaka lokacija ima neke pričakovanja, samo da že vstopaš potem v ta dialog s prostorom na nek način s pričakovanjem nepričakovanega. In tudi s pripravljenostjo notranjo, da z jezikom slediš v bistvu čemorkoli. To je seveda tudi riskantno, ker lahko pelje na velike stranpoti, po drugi strani pa ima ti momenti popolnega presenečenja generirajo tudi ene majhne epifanije v samem procesu. Recimo, Ciudad de México, množični protesti zaradi umora 43 študentov v Ajotzinapi. Smo začeli sam pohod, pa jaz tudi svoje pisanje pod po glavnih ulicah Ciudad de México
pod eno skulpturo angela. In jaz jo na začetku začnem opisovati in potem grem naprej, ampak 8 ur kasneje, že sredi noči, na ulicah zagledam nekoga, to sem tudi omenil v tem uvodnem odstavku, ki sem ga bral, nekoga, ki je oblečen kot angel in tam v bistvu nabira denar kot angel, ta živa skulptura. Jaz bi do tega mogoče sploh ne bi ga opazil, te žive skulpture, če ne bi bilo tega kamnitega angela, o katerem sem pisal čisto na začetku. Kar pomeni na nek način, da je moja pozornost pa jezikovna neka logika, ki kreira pač tudi moj način premikanja skozi realnost. Je generirala je kot, da so ustvarja neko fizično realnost. Zakaj? Zato, ker so ustvarja lastno percepcijo, pozornost. Ampak to je nemogoče inscenirati. To je mogoče le doseči z neko popolno predajo temu samemu procesu jezikovnega nastajanja, ki pa je seveda precej, bi temu rekel, izčrpljujoč. Predstavljate si, vseeno nahajate se v nekih situacijah, v nekih krajih, kjer nikoli prej niste bili, kjer marsikaj ne razumete, včasih ne razumete tudi jezika ljudi okrog. Ne razumemo gest, ne razumemo socialnega koda, ampak vseeno je nekaj, kar te pelje skozi in kar vedno znova sem odkrival je, da obstaja mogoče res ena bistveno močnejša plast komunikacije med ljudmi, ki se ne poznajo onkraj samega jezika. In da imamo ljudje vseeno ugrajene, posedujemo senzorni aparat, s katerim lahko razumevamo ali pa tolmačimo svet, ki ga ne poznamo. Seveda je to vse zakrnelo, ker nam to več ni potrebno. Dan danes potujemo na ta način, da nek način splaniramo vse v zadnji detalj. Si ogledamo slike hotelske sobe, kjer bomo spali, si že pogledamo meni, restauracije, v kateri bomo jedli, ne vem, kupimo stopnice za muzeje, kamor bomo šli že 2 meseca naprej, da bi prišli na razstavo, ki jo želimo videti. Ampak seveda je vse to neka lažna varnost in trdnost, ki jo ustvarjamo sami zase. Kako hitro stopimo izven tega konteksta, smo na nek način dost podobno izročeni nepredvidljivemu, kot so bili naši predniki. In na ta način se mi zdi, sem skozi ta projekt, skozi vse te postaje, teh 12 postaj, prišel malo bliže ali pa malo bolj obudil v sebi ta čut za premikanje onkraj predvidljivega. 12 postaj se skliše že skoraj da blizu križevemu potu. Biblično. Ja, začel sem 21.12.2012 in v samem začetku sem vedel, da jih želim narediti 12. Torej, 12 jih je bilo od samega začetka načrtovano, eno na leto. Korona me je malenkost upočasnila, ker sem razmišljal, kaj lahko narediš. Ne, greš v Bergamo zdaj pisati ali potem Petrinjo ali to so vse bili neki ekstremni primeri, o katerih je bilo toliko povedanega in neka inflacija. Nisem hotel tem nekim predstavam predvidljivega zadostiti. Zato sem malo počakal in potem v enem letu izvedel 2. Ampak načeloma me je ta projekt res spremljal enkrat na leto vseh 12 let. Teh 10 let se zdi po eni strani dolg čas, čeprav recimo z vidika zgodovine je to manj kot trenutek, ne, ampak dolg čas sploh, če upoštevava, kako res nagel razvoj tehnološki se odvija danes in tudi dogodki bolj ali manj tragični, si kar sledijo. Kako pa ste sami doživljali to prav časovno dimenzijo med izvajanjem teh projektov? Zdaj, te tekste sem pisal res na različnih kontinentih, v zelo različnih kontekstih in seveda
vsak stoji zase, vsak ima neko svojo vizuro realnosti tam, kajšne. Bolj spostavlja, se mi zdi, neko časovno os z zgodbami ali pa zgodovino tistega kraja, kot pa recimo z drugimi izvedbami tega projekta poprej ali pa kasneje. Je pa res, veda, zdaj, ko je ta zelo obsežna knjiga pred mano in listam, vidim, da je to nek dokument nekega globalnega časa. Vseeno je to neko desetletje precejšnjih prelomov, če se spomnim, kakšen je bil svet pred 12 leti, kakšen je danes. So to precejšnje razlike in predvsem tudi, kaj je bilo važno nam vsem pred 12 leti. Pa ne mislim zdaj generacijsko, ampak dejansko v svetu, kaj so bile teme. Tu so ogromne razlike. Je pa seveda res, da čas na različnih koncih sveta različno teče. Ne gre za sinhronost, nek način percepcije. Samo tu in tam se stvari povežejo. Ko sem bil recimo v Hargeisi, v Somalilandu, prideš v mesto in seveda mesto kot mesto, obdano nek spuščavo, ljudje gradijo nove stavbe, ponekod so še to neka šotorišča, ampak vidiš, da tehnologija vdira vse povsod, da telefoni tudi tam spreminjajo način, kako neka kultura, ki je do včeraj še bila nomadska, se spreminja. Ampak potem, če pomislimo, da je bilo to mesto nek način zbrisano iz obličja zemlje pred 30 leti, in da je potekal tam genocid, ki ga mi sploh nimamo ozaveščenega, ker smo bili verjetno bolj okupirani z lastnimi vojnami na Balkanu ali pa sploh nas ne zanima tisti konc sveta. Potem nek način vidimo, koliko smo tudi samozadostni v teh globalno sicer povezanih, ampak vseeno zelo ločenih kulturah. Mhm. Malo bi se dotaknila jezika, ki ste ga že prej omenili. Preden povem svoje doživljanje, bi se naslonila na to, kar ste na začetku povedali, da ste ugotovili, da pač pri takem projektu ste najprej spoznali oziroma da vam v pisanju v takšnem času ne zadoščajo več literarni obrazci, ne, konvencije, da je to nekaj, kar je treba prestopiti. Pa me zanima, se po tolikih izvedbah projekta začne dogajati, da ga začnete dojemati kot avtor že kot neke vrste konvencijo, ali je dejstvo, da ste spreminjali čase oziroma da ste spreminjali prizorišča, kjer ste pisali in seveda s tem tudi doživljanja časa, kot ste omenili, bil dovolj močen impuls za to, da ste se izognili temu, da bi vstopili v nek svoj obrazec in ga doživljali kot konvencijo? Iz konvencije se precej, se mi zdi, da sem se uspel izogibati s tem tudi, da nisem prepogosto pisal. Da to enkrat na leto, da so včasih med enim in drugim pisanjem je bilo leto in pol vmes. In zmeraj je to isti izziv. Zmeraj si isto ranljiv, nemočen in v tej vročici pričakovanja in hkrati nekem procesu, ki se začne seveda že pred samim pisanjem, preden se začne odštevati teh 12 ur, pa ko sedeš, pa rečeš, zdaj pa začnemo, pa prvi stavek in štarta 12 ur. Običajno je to že par dni prej, ko se me poloti na nek način neka nemoč, ki jo nosim s sabo in občutek seveda, da nikakor ne bom zmogel in zadostil in bilo zelo zanimivo, recimo, zdaj pred zadnjo izvedbo White Sands, se spomnim, sem se zbudil res čisto vročičen sredi noči in se in drhtel na nek način od nemoči. In sem si moral sam sebi nek način dopovedovati, da jezik je najbolj inteligenten instrument, ki ga premore človek in da ga se moram samo zanesti na to, kar se bo zgodilo, ne glede na to, kaj bo. In potem se je v nekem trenutku spostavila neka pesem. Vem, da sem jo zapisal in sem bil popolnoma miren. In sem zaspal nazaj in potem je šlo vse na nek način po svoji poti, ampak ko pogledam nazaj, sem bil kljub temu, da sem
to počel 12 let kot popoln začetnik. Pred tem, kar me je pričakovalo in predvidevam tudi, če bi nadaljeval s tem projektom, da ne bi nikoli dosegel za te neke popolne suverenosti. Suverenost je seveda tudi past. To je jasno. In to vrstna suverenost seveda ni na mesto za tako pisanje. Je pa res, da smo mi seveda zvite živali in ljudje in da ko si enkrat v nekem ekstremnem trenutku in prisiljen ustvarjati se, želiš oprejemati vsega, kar pride nasproti, ampak tu je res mogoče nauk takega načina pisanja, da globoko vdihneš in da poslušaš temu, kar se v tebi, kar se vali v tebi, ker v nas se nenehno vali jezik. Se to ni, mi ne moremo, mi smo stroji za proizvajanje jezika in pomena in seveda tudi nonsensa. In je bolj vprašanje tega intimnega stika s to dimenzijo v nas, ali smo zmožni temu prisluhniti, ali pa nas enostavno hrup, predvsem pa strah, a nas onesposobita in nas naredita v bistvu nemočne in neme. Ampak pri vas se to pretvori v en izrazito poetičen jezik, ki osmišlja tudi te nonsense, paradokse, se jih poslužuje, ne? Ampak name je ta jezik naredil globok vtis in sem se dejansko sproti spraševala, če je mogoče, da je bil to jezik, ki je bil pisan in nepregleden, se pravi točno to, kar so prej govorila, da je bil to jezik, ki ni šel skozi ponovna in ponovna in ponovna branja. Ne? In hkrati se mi je zdel, pustiva zdaj še ob strani, da ste ga kombinirali z vizualnim jezikom, česar bi se tudi rada dotaknila, no? Ampak je že sam ta jezik po eni strani tako zaznamovan s samimi kraji in z naključnostjo tega, kar se je tam dogajalo, ker je pisan pač kot dnevnik, po drugi strani pa ves čas prebija to mejo, te naključnosti s pisavo, ki je v bistvu nadčasna in se bodi si dotakne ali arhetipov ali razmišljan o času, o našem položaju tam, tako da se mi zdi vsaka slika po eni strani nedokončana, kot pač edino mora biti, ne, ker je omejena na ta časovni izsek, po drugi strani pa je izrazito nadčasna in bravca ves čas usmerja nazaj k njemu samemu, v refleksijo napisanega, v refleksijo svojega položaja, vašega tam. Vsaj meni se je tako dogajalo. To je vprašanje, ki se odpira, seveda, vi sami delate, ste pesnica, pa delate kot novinarka, veste, to so zelo različni modusi jezika kot novinar, kot, ali pa tudi kot nek publicist, se lahko zelo natančno podočimo o nekih krajih ali pa nekih zgodbah in pridemo že na polno učeni in vemo vse naprej, kar bomo povedali in napisali, ampak tu ne gre za to. Kvečemo za izogibanje. Seveda, ne vem, preden greš v Solovki, bereš v gulagih in bereš o, ne vem, gorkem. In to so neke zgodbe, ki te tudi, ki so me odpeljale tja in ki so me pritegnile, ampak po drugi strani pa ne gre za to, da bi karkoli obnavljal. In tu nikoli tudi nisem čutil potrebe, da bi to vrstno vedenje ali pa znanje posredoval naprej. Se včasih ti odmerki tega dejansko so impulzivno strukturirani in se vnesejo in preide včasih pač v stiku z realnostjo, preideš to, da kaj razložiš ali pa poveš, ne vem, White Sands, logično zgodba o Oppenheimerju, prvi atomski bombi, ampak to je bolj nek šum iz ozadja, ki ga treba doskrat hitro pospraviti za zaveso, ker ni namen temu pisanju, da bi obnavljal. Ampak je dejansko, da pustim jeziko, da je živ in buden, ne glede na to, kam gre in s čem se giblje. In že s tem, da se to dogaja nekje v nekem real time in v nekem kraju, ki je zame popolnoma neobvladljiv, ker sem večino mal sam, ali mogoče
parkrat bil, sem bil s prijatelji, ki so me pomagali ali pa z ženo majo dvakrat, ampak drugač pa večinoma si sam nekje in se moraš znajti, moraš, mislim, tudi zelo banalne stvari, če vem, da moram priti na drugi konc mesta, moram tudi sam priti do tja in najti način kako transporta in potem se ti po poti nekaj zgodi, kot se recimo v Šanghaju, kjer sem vedel naprej, da me zanima, ne vem, zgodba papirja, nastanka papirja, kot pisatelj, sem obseden seveda tudi s papirjem in to zgodovino, ampak ki je zelo povezana s Kitajsko. Ampak potem pač naenkrat na cesti vidiš te ilegalce, ki prihajajo iz drugih provinc Kitajske in ki pa se preživljajo na ta način, da odvažajo stari papir. In potem je to čisto neka druga zgodba in si sposodiš kolo in se pelješ za njimi in vidiš, kam grejo na koncu. In čisto zapeljajo nek tretji svet, ampak temu slediš na nek način. Torej, teater se tam dogaja, ampak brez naprej napisanega teksta in brez skripta in zelo nepredvidljivim zaključkom. Ko govoriva o jeziku, kot sem rekla, se morava dotakniti tudi fotografij. Kako jih vidite sami? Zakaj ste se odločili, da z njimi dopolnite svoj jezik? Kajti so po eni strani jezik zase, po drugi pa se odlično klaplja v besedilo. Torej, jaz nisem fotograf. Jaz sem, mislim, jaz samo škljocam. To ne videti. Škljocam in sem tukaj čist, mislim, tudi res nimam nobenih tovrstnih aspiracij. Me je fotografija kot medij vedno me zanimala, fascinirala in sem z veseljem spremljal številne vrhunske ustvarjalce na tem področju, ampak sam se nimam za fotografa. Je pa res, da sem že, ko sem razmišljal o samem konceptu, sem razmišljal, ok, pisal boš o nekih prostorih, da bi jih približal ljudem, da bi videl, kje se nahajaš, če boš moral vse detajle opisovati. Je na to na nek način takšna obremenitev za sam tekst, da lahko v nek način načne spod fundamente te svobode, iz katere sem upal, da bojo teksti grajeni. In zato sem rekel, ne, bom rejel jaz proti malo škljoco in so postavljajo te fotografije s tekstom in s tem seveda sem se ustvaril tudi še eno drugo ravn, namreč ravn med besedilom v besedah in besedilom, ki poteka v teh vizualnih podobah. Moram reči, da skoraj vse fotografije so nastale v teh 12 urah in tudi izbor teh fotografij, ker to tako poteka, jaz pač pišem tam recimo enih 10 do 11 ur in potem še enkrat preberem cel tekst skozi, ga odpošljem, razvrstim fotografije v zaporedje in jih odpošljem in potem nimam več nobenega vpogleda in na založbi, ker so mi šli vedno zelo na roko, zelo prijateljsko, brez njih sploh ne bi mogel tega projekta izpeljati, je vedno bil nekdo, dober angel, ki je šel potem jezikovno pregledati stvar in popraviti za tipke in slovnične napake in pa Marko Hercog, ki je vedno bdel za računalnikom postavo prelomo stvar in jo dal tisk, tako da je mnogokrat, večinokrat, mislim, tekst je zmeraj bil v 24 urah vse PDF-jo, ampak mnogokrat je pa tudi fizična knjižica že bila po 24 urah natisnjena. To se danes to sodobno tehnologijo da narediti, print on demand. In še preden sem se vrnil nazaj, so bile te knjige že v knjigarnah in knjižnicah po Sloveniji na nek način. Seveda tudi nek zelo poseben občutek. Novinari so tega vajene, ker pač napišejo in naslednji dan je objavljeno. Pisatelji tega nismo vajene. Ja, pa tudi drugače. Ne? Mislim, temu projektu je to nedvomno dalo nek pomemben segment zraven, da je knjiga tudi dejansko bila zunaj, ne, če ste jo že pisali. Kako pa sicer gledate zdaj na
to monografijo, ki je res obsežna. Dokument časa, to se mi zdi, kot ste rekli, res odlično poimenovanje. In na kraju zapisano se mi zdi, da dobi z monografijo pa še nov tretji pomen. Nisva še povedala, sam projekt že v poimenovanju izhaja iz dveh pomenov besede kraj, ne? Kraj seveda kot neki genioslovci, ne? nek zelo specifičen kraj, po drugi strani seveda konec, ta končnost, ker se mi je zdelo v samem začetku, da pišem pač iz neke perspektive, ki je perspektiva, ki v sebi nosi neko ekstremnost časovne perspektive. Ta 21.12.2012 je bil zelo popularno, tudi napačno, moramo reči, poimenovan pač kot konc sveta, zato ker so majevski koledari na nek način predvideli, da gremo v nov cikl, marsikdo je potem popularno to razumel, kot da je to konc časa. In v tistem času je bila tudi neka mrzlica v zraku, vem, da so medije precej poročali. Po drugi strani pa seveda, karkoli napišemo, se mi zdi, izhaja iz neke predstave končnosti, neke, kar je oblikovano v jezik, se seveda spreminja z različnimi načini branja in vizurami, ampak vseeno je tam nespremljivo in v tem smislu je vsaka literatura nek način oblika neke končnosti, jezikovne končnosti. Še tole bi vas vprašala, Aleš Štegar, pogosto se govori o političnosti tega projekta, tudi sami ste to že izpostavili, vendar seveda se mi zdi, da bi bilo napačno tolmačenje političnosti v tem smislu, da gre za izbiro teh krajev, kot sva rekla, recimo White Sands, ne? In da ne gre za političnost v tem smislu, da se izpostavlja neke zgodbe, ki so že lahko tudi precej politično angažirane. Ali angažirane. Ja, ne, nasprotno. Se mi zdi, da sem poskušal vedno bolj se omikati temu aktualističnemu pristopu. Je pa res seveda, da so neke zgodbe, ki so zame intimno bile tako pretresljive, da se me do te mere dotaknile, da enostavno jih nisem želel zaobiti. Recimo se spomnim, druga postaja po Ljubljani je bila Fukushima, to je bilo pač, oziroma Minamisoma, kraj, najbližji kraj jedrskemu reaktorju, ki je bil še poseljen po te jedrske nesreče. In to je bil nek trenutek, ki me do te mere prijel, da sem vedel, da moram, enostavno želim, moram iti tja in videti, kaj se tam dogaja. In ti prizori so bili seveda res, res zelo, zelo pretresljivi. Tudi zaradi tega mogoče, ker je japonska družba izjemno specifična, za nas doskrat seveda ne razumljiva, lepa, jaz sem fasciniran z Japonsko. Ampak po drugi strani seveda te hierarhije, temu reko, javne prezentacije tega, kar se je zgodilo in pa prilagoditve ljudi v okolici so se drastično razhajale. Uradno ni bilo radiacije, neuradno so ljudje pač svojim denarjem kupovali pribor, skafandre, detektorje in čistili kraje pred nekimi hotspoti, kjer so se radioaktivni delci nabirali. Enkrat si soočen s tem nekim res zelo futurističnim aspektom naše realnosti, ki pa je vse povsod možno in ti da seveda precej zamisliti. Še tole pa zaključiva, da ne bova predolga. Dobrih 10 let oziroma še dlje. 12, ja. Mislim, ja, pa tudi pa pol, ja. Sam razmislek je vodil do prve izvedbe projekta. To je dolg čas za pisanje neke knjige, rečem lahko temu. Ne? Kako boste sedaj zapolnili to vrzel oziroma ali čutite, da bi lahko s tem še nadaljevali ali se vam zdi čisto osebno, da je pravi trenutek za sklep
projekta. Jaz se šalim včasih, da je kako debela knjiga je nastala, ima skoraj 700 strani, ampak je napisana v bistvu samo v 6 dnevih. Ne? Če tako vzameš, 12x po 12 ja. Ur je ravno 6 dni. Ampak šalo na stran, seveda, ker je to nek proces, ker to ni nek neko običajno pisanje, pusti seveda sled. Jaz vem, da sem na nek način osebno zaznamovan, tudi moj jezik je na nek način zaznamovan s to izkušnjo. Po drugi strani pa se mi zdi, da je prav, da se zavedamo, da je za vse dovolj časa na tem svetu in ko ta čas se izteče, je potem tudi čas, da se poslovimo od določenih stvari. Trenutno je še mogoče seveda tu neka tiha euforija ob izidu knjige, ampak po drugi strani pa mi je seveda neka vrzel, ki se je odprla s tem, da enostavno ni razloga, da bi razmišljal o naslednji destinaciji. Običajno sem se s tem vseeno potihoma v mislih igral celo leto, preden sem se kam odpravil spet in kupil letalsko karto in rekel, zdaj pa gremo tja. Zdaj pa ni več tega, bo pa mogoče po neki pauzi spet čas za kakšen roman. No, prepričana sem, da bo vrzel zapolnilo nekaj zanimivega in bralcem všečnega. Vam pa zdaj čestitam za tole res izjemno delo in branje, ki je v nekem smislu lahko tudi brezčasno ali neskončno, saj dopuščanje njih na vračanje in odpiranja na poljubnih mestih. Najlepša hvala za to vabilo. Lep pozdrav vsem poslušalkom, poslušalcem. Spoštovani poslušalci, tudi jaz se vam zahvaljujem za pozornost, ki ste jo namenili današnji oddaji Literarna matineja. V njej smo torej gostili pesnika, pisatelja, prevajalca in urednika Aleša Štegra, in predstavljali njegov projekt Na kraju zapisano, ki je zdaj šel v eni monografski publikaciji pri založbi Beletrina. Z Alešem Štegrom sem se pogovarjala Tina Kozin, za tehnični del oddaje pa je skrbela Klara Otorepec.